Dajte članku velje, poleg in... Izvolite. Poleg. Dajte ga jedan, da se približi. Desno, krok. Levo. In vaja, stoj. Stoj. Na desno. Levo, okrog. Sedi. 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 Selanov obrat. Jaz tudi. Pa spet. Prostor, prostor. Hvala lepa. Sedi. Selanov obrat pa do izhodišča. Nazaj do psa.
in greš naprej. Sedi. In na izhodišče. Sedi. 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 Tega. Drži. Pusti. Gri. Bravo. Kolek. Se ustavaš. Pokličeš. Kolek. In na izhodišče. Hvala za vztrajnost in udeležbo. Pa bi šla kar na rezultate, a ne? To je to. Gale Janko in Atena, izpit VP1, 94%. Čestitam. Bravo. Pa ploskanje ni prepovedano. Čestitam. Potem pa Zidovec Brago, izpit VP2 z 81%. Bravo. Čestitam. Trener je bolj zdel jame. Ja, za... To je del sociale. Potem imamo Gašperič, Tjaša in Kras. Izpit VP2, 91%. Čestitam. Ja, živo hrano boš mogla dati. Počasne je, pa malo zaspane s tobe. Tak dan je. Potem imamo pa v bistvu našega bliska, ki sta ga čez izpit pripeljala, Lili in Sašo. Izpit VP2, 93%. Bravo! Čestitam. Hvala. Bravo. Ja, gospa, kdo pa je vodu? Vodu je gospod, ampak sta oba zaslužena za rezultat. Podlinšek, Beti in Ares, izpit VP2, 96%. Bravo. Hvala. Bravo, Betena. Ne menujte z delom. Čili in Makarovič, Boris. VP2, 97%. Bravo!
Če bi ga tam vodil, bi jih imel počas šupa, še tiste točke. No, potem pa še ta zadnji. Kos Matevž, pa Nord, izpit VP2. Ki často 100%. Hvala. Veste pa, sem omenila v kandidatke, tako okay, Jože, boste vi še kaj povedali? Ja, takole je, fantje, mi nismo bili ne vem kako strogi, ker je to zadeva, ki je ni obvezna, niti za lov, niti za vzrejo, niti za nič, ampak je pa pogoj, da ko te šli na tekmo ali pa na kakšno prireditev, da je pes poslušen in tam potem glavne točke pridobiva. Pri obogljivostnih vajah, ker to sama obogljivost VP1 pa VP2 vam ne koristi, ampak koristi vam v nadaljnem šolanju psa za delo, to se pravi pri PNZ-ju ali pri tekmah, poseben še pri tekmah, ker je treba obogljivostne vaje, se posebej ocenjujejo in tam pes dobi točke. Pa še nekaj je, odnos do psa je znak, kakšen je lovc in če je pes šolan, je tudi ugled lovca majhen drugačen. To je to in je pa tako, ste pa vsi v poprečju zelo dobro dosegali, razen dva izstopa majhen nižja. Upam, da ste srečni, da imate tako dobro inštruktorco, da vas je to naučila. In nadaljujte, to še ni konc, zdaj se začne pa tisto delo, za kar so te psi namenjeni. Ptičari za poljski lov, jamari za jamarjenje, šarivci za šarjenje, za krne sledi in tako naprej. Jaz vam želim veliko uspeha pri nadaljnem šolanju in v jesenskih, seveda, tekmah in pa preizkušnjah. Veliko uspeha in tam se bojo pa te točke obrestovale vam. Hvala lepa. Čestitam, hvala lepa vsem. Hvala. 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 Okay. Kakšen je plan?